Hit Radio Center, Top Hit Novice. Dobar dan, z vami sam, ker nedelja ni neskončna. Znan je najbolj zaželen prvoaprilski nateg. Nikoli ni tako slabo, da bi bilo slabše kot Olimpija. Postavili vam bomo diagnozo. Znano je, kako bi se ženske najraje pustile nategniti. Najbolj vesele bi bile, če bi jim vaga po izpisu teže napisala še 1. april. Olimpija, mariborska beseda za spolni organ, je spet izgubila. Njeni navijači pravijo, da Olimpija ne more igrati slabše, kot trenutno igra. Vodstvo Olimpije se s tem ne strinja. Da bi dokazali, da lahko igrajo še slabše, že snubijo Srečka Katanca. Te dni cveti cel kup različnih rastlin. Zato, če ste se danes zbudili s slabostjo, zabuhli in solzami v očeh, ste najverjetneje alergični na ponedeljek. Hit Radio Center, Top Hit Novice. Ura je točno, minuto več kot pred eno minuto.